Danes bomo govorili o grafičnem prikazu izrazov. Nekaj o izrazih smo že povedali. Povedali smo, kaj so to številski izrazi in kaj so to algebrski izrazi. Danes bomo torej poskusili prikazati izraze na grafični način, in sicer algebrske izraze. Zdaj, spremenljivko, ki jo prikažemo kot daljico, lahko ponazorimo vsoto spremenljivk, kar je dejansko seštevanje daljic. Lahko prikažemo množenje dveh spremenljivk, kar je recimo ploščina pravokotnika. Lahko prikažemo kvadriranje ene spremenljivke, to je ploščina kvadrata, in pa kubiranje ene spremenljivke, kar je prostornina kocke. Pa bomo šli zdaj eno po eno zapisati in ponazoriti. Torej, vsota spremenljivk oziroma seštevanje daljic. Zdaj, kako to zgleda, bomo tudi narisali. Ne? Torej, če si predstavljamo neko daljico, ki jo označimo z x, ne? Lahko potem to daljico dodajemo še naprej. Torej, dodamo še eno x daljico, pa še eno x daljico, pa dajmo recimo dodati še eno x daljico. Če želimo ugotoviti, kolikšna je vsota teh spremenljivk, enostavno seštejemo dolžine teh daljic. Dolžine daljic so x, zato jih seštejemo z x plus x plus x plus x. In seveda to je 4 krat x. Dogovorili smo se pa, da med koeficientom in spremenljivko izpustimo krat takole. Potem, če nadaljujemo naprej, torej zdaj smo ponazorili vsoto spremenljivk, množenje dveh spremenljivk oziroma ploščina pravokotnika. No, pa dajmo zdaj še to narisati. Torej, ploščina pravokotnika. Narišemo si torej nek skico nekega pravokotnika. In označimo recimo širino tega pravokotnika z 2y, dolžino pa z 4y. Torej, predvidimo, da je dolžina dvakrat večja od širine tega pravokotnika. No, zdaj, ploščino pravokotnika seveda izračunamo po znanem obrazcu, torej ploščina pravokotnika je a krat b, oziroma, če izpustimo krat, je to ab. No in zdaj, ploščina tega našega pravokotnika oziroma množenje dveh spremenljivk lahko s ploščino pravokotnika ponazorimo, pa dobimo torej 2y krat 4y. Tako. No in to je zdaj čisto dovolj za, v tem trenutku za ponazarjanje, za grafično ponazarjanje. Tako, nadaljujemo. Kar tu dali, torej omenil sem tudi prej, da bomo ponazorili kvadriranje ene spremenljivke, torej kvadriranje ene spremenljivke ali ploščina kvadrata. Takole pa bomo narisali skico enega kvadrata. Tako kvadrat seveda ima vse stranice enako dolge in seveda ploščino kvadrata znamo izračunati. Izračuna se z a krat a, oziroma zapišemo jo tudi kot a na kvadrat. No in zdaj ta naša ploščina tega kvadrata je prav tako a krat a, oziroma a na kvadrat. Tako. Tukaj je zelo jasno vse skupaj. No, ostane nam še zadnja ponazoritev, in sicer kubiranje
ene spremenljivke. No, to je pa v bistvu prostornina kocke. Prostornina kocke. Tako. No, zdaj bomo to kocko narisali oziroma skicirali. Torej, skiciramo eno kocko. Takole. In seveda vse stranice te kocke so dolge A. No, prostornino, če se spomnimo, označimo z veliko črko V kot volumen, to ste verjetno tudi pri fiziki že obravnavali, in jo izračunamo kot produkt vseh treh stranic oziroma kot kubiranje ene spremenljivke oziroma na potenco 3. In seveda zapis te naše skice, prostornine kocke je A krat A krat A oziroma A na